Katera, Mark, živa, Nacer, živa, Katja, Nara, Mark, Nacer. Živjo, kako sta? Jaz sem pa še vprašal, če tukaj trenirate smučarske skoke. Res je. Tukaj smo sicer že malo na večji skakalnici, imamo tudi malo večje fanteže in dekleta, ampak kljub temu, da smo na večji skakalnici, vseeno treniramo smučarske skoke in vadimo. Ne? Tako da spodaj imamo pa manjše skakalnice, ki ste jih pa že opazili na poti gor. Vaju, ki je strah zdaj tukaj gor? Ja. Kako pa se pripravljate na smučarske skoke? Na skoke se pripravljamo že spodaj v dolinu, vznožje skakalnice, ker imamo tudi igrišče, telovadnico in se začnemo ogrevati z raznimi športnimi igrami, elementarnimi igrami, atletsko abecedo, gimnastičnimi vajami, tako da res telo pripravimo in razmigamo za lepe in dolge skoke. Kako pa se pripravljate na smučarske skoke? Na skoke se pripravljamo tako, da pridemo na vrh zaletišča, se ogledamo skakalnico, si zamislimo svoj skok v glavi, očistimo svojo opremo za dobro zapenjanje okovja, ter se pripravimo za skok. Vama bom pokazala. Tako. Kako to, da vas ni nad strah? Ko narediš veliko skokov, pač izgubiš ta strah. No, mene je bilo tudi malo ta prvič strah, sam pa, ko sem videl, kako je to, da je čist nič ni, sem pa videl, da ni nič tacega in sem, poj, me ni bilo več strah. Se sprostimo na vrhu zaletišča, dobimo spodbudo trenerja, jaz imam še svojo posebno, se potočim po nogah, dobim nazaj občutek in se lepo spustim. Kakšen je občutek, ko se spustiš po skakalnici? Občutek je lep. Kako gre hiter, je pa odvisno od skakalnice. Tudi v zraku je meni všečno, pa pristanek mi še malo ne gre. No. Drugače pa v redu. A boli, ko pristanaš? Ne, nič. Zakaj imate pa toliko velike pa široke smučke? Smučke so velike pa široke zaradi zračnega opora v zraku, da skakalec lažje jadra in pred doskokom mu taka velika površina tudi omogoči lažji in varnejši doskok. Poleg tega imajo tudi skakalne smuči kanalčke oziroma zareze v tej drsni ploskvi, zato ker skakalec ne rabi zavijanja in jih te kanalčke držijo smer smuči. Tudi okovje za skakalne smuči se razlikuje od alpskih, predvsem v tem, da se zapne na dveh delih, spredaj in zadaj posebej, in tudi zadaj se čevl dviguje od smuči. A je težko nositi to opremo tu gor? Niti ne, na pomoč imamo tudi tekoči trak, nas pele do več kot polovice in vse to pa ne samo na rami smuči in ni več toliko težko. Sam dolje pa lažji, ko se itak spustiš. Pa še hitreje je. Kako ste bili pa stari, ko ste začeli skakati? Jaz sem pa pričel že pri 4 letih, pred tem sem pa že treniral atletiko. Jaz sem začela pri 7 letih, pa trenirala sem že veliko raznih športov. Ja, jaz sem pa tudi začel pri 7 letih. Kako to, da ste se odločili za smučarske skoke? Jaz sem se odločil za skoke zato, ker sem zmeri imel rad sneg, sem bil rad na smučkah in se mi je pač zelo poželel po skokih, pa sem tudi vzornike. Jaz sem imela pa za soseda mojega sedajšnjega vzornika Roberta Kranca. On me je navdušil. Pa sem se popisala. Mene je pa oči navdušil, ker je bil tudi včasih skakalec. In pa sem pa pač enkrat rekel, jaz bi pa rad probal skakati in sem pač poj začel. Kdo so pa vaši vzorniki? Moje najljubši skakalci so cela slovenska državna reprezentanca. In ko bom večji, bi rad bil tako kot oni. Moj vzornik je Robert Kranjec.
Moj vzornik je pa Peter Privc. Glejte ga. Se lupno skočilo. Lepo je pa še tako čisto stanko.